4. kroka o ženski košarkarski Peter Jadranski, Baba Niki, nasprotnika pa Cinkarna Celje in Partizan iz Beograda. Predstavitev gostujoče zasedbe kapitanka številko 5, Ivana Vojović, 6, Ivanka Matić, 7, Olga Stepanović, 8, Jana Pesić, 9, Marija Cvetković, 10, Milica Mitrović, 11, Milica Spitić, 12, Žakina Janković, 24, Ana Miletić in številko 30 nosi Rada Vidović. Trener gostujoče ekipe je Blagoje Ivić. Zdaj pa domača Cinkarna Celje, kapetanka številko 13, Larisa Ocvir, 3, Anđela Dinić, 4, Neža Šrot, 6, Iva Slonšak, 7, Aleksandra Krušov, 8, Artelja Vlašovano, 11, Nikolina Dinić, 12, Zana Friškovec, 15, Andreja Marić, 17, Duška Kračun, 22 odra Čidom in 31 Eva Stepanovski. Trener domače ekipe je Damir Grkić, pomočnika Jure Kranjc in Žane Borte. Sotniki srečanja pa naslednji Damir Palaura, Anton Toni Rejić in Matija Lagurnić, kandidat pa Stojan Trivić. Torej obračun 4. kroga, Cinkarna Celje, Partizan 1953. Thank you.
Poštovani ljubitelji košarke, drage gledalke, lep pozdrav iz dvorane gimnazije Celje Center, kjer bomo spremljali derbi četrtega kola ženske jadranske B-level košarkarske lige. Domača Cinkarna Celje namreč gosti ekipo, ki je doslej še brez poraza in sicer gre za zasedbo beograjskega Partizana, ki igra v svoji tradicionalni črno-beli športni opremi, Cinkarnarke pa v pretežno rumeni. Na parketu sta že uvodni petorki in sicer bodo pri Celjankah začele kapetanka Larisa Ocvirk, številko 13, pa potem številko 3 Anđela Delić, 12 Zala Friškovec, 22 Odara Čidom in zaenkrat najboljša strelka ženske jadranske lige, številko 6 Iva Slonšak. Pri gostjah številko 5 kapetanka, izjemno izkušena in kvalitetna košarkarica Miljana Bojović, pa številko 6 Ivanka Matić, kar 195 cm meri, pa Olga Stepanović, številko 7 Milica Špikić, številko 11 in številko 12 Žaklina Janković. Prvi poskus Celjank neuspešen, a je žogo pridobila Odara Čidom, ki je dosegla tudi prvi koš na tem srečanju. Celjanke so doslej v treh tekmah mednarodnega regionalnega tekmovanja zmagale dvakrat. Edini poraz so doživele v bolgarski Montani, ravno to zasedbo pa je zasedba Partizana uspela ugnati in sicer za 3 točke. Celjanke so bile v gosteh slabše za 4, tako da nekako tudi nocoj pričakujemo izjemno izenačeno srečanje. Tudi tribune so se lepo napolnile, domači organizatorji so raztegnili tudi tiste pod enim izmed košev. Sedaj pa osebna napaka Zale Friškovec, 18-letne košarkarice iz Ljubljane, ki pa je sedaj že tretjo sezono v Celju in tudi lani je že nosila precejšnje breme v igri trenerja Damirja Grgiča. Lepa akcija sedaj pri Partizanu, zadela je Olga Stepanović, ki je izkoristila tudi učinkovito podajo svoje soigralke Anđela Delić. Ena od sester dvojčic Delić. Spol razdalje pa je povedla Celjanke v novo vodstvo. Domača zasedba je v prvem kolu visoko ugnala Dubrovniško Rakuso in potem še v tretjem Srbsko Kraljevo. Obakrat je bila razlika več kot 50 točk. Torej na domačem prizorišču Celjanke resnično neugodne. Seveda pa danes lahko pričakujemo povsem drugače odpor nasprotne ekipe. Sedaj pa nova osebna napaka Zale Friškovec, to je njena druga. Damir Grgič že reagira, na igrišče pa prihaja številko 11 Nikolina Delić. Sestri lahko ločite po barvi pričeske, namreč Nikolina je bolj svetla, podobno kot Larisa Ocvirk. Sedaj pa nekako sivo lasa Miljana Bojović prepozna. Iztekel se je napad za gostujočo zasedbo. 30 let šteje Miljana Bojović, vendar sta dve igralki še krepko starejši. Na igrišču trenutno Ivanka Matić, številko 6, ki šteje 38 let, no povsem po nesrečen poskus sedaj Anđele Delić. Žoga je šla kar daleč mimo obroča. Celjanke pa pokrivajo sedaj že na nasprotni polovici. Seveda hočejo že na začetku tekme pridobiti kakšno žogo, doseči lahe koš. Samo Odara Čidom trenutno na obrambni polovici. Igralke Partizana so hitro prešle preko in sedaj imajo priložnost, da izenačijo. To se je tudi zgodilo. Zadela pa je Milica Špikić, tudi dokaj izkušenja košarkarica,
šte pa 26 let. Torej, mladost proti izkušnjam, najstarejša pri Celjankah, 22 let in za 3 točke je sedaj zadela Larisa Ocvirk, torej Celjanke niso v krču na začetku srečanja in to je že njihovo tretje vodstvo. Dobro je ovirala Nikolina Delič Špikičevo, potem pa še naprej napad za goste, ki bodo morale zaključiti v zadnji sekundi je metala Žaklina Janković, ki je zgrešila obroč 190 cm meri, pa sedaj poskus Ive Slonšak, skače pa Larisa Ocvirk, Nikolina Delič, pa je potem žogo iz rok izbila Žaklina Janković. Zaustaviti jo je pomagal uradni fotograf Gojko Kusič, domači navijači pa spodbujajo svoje dekleta že od samega začetka. Za 2 točki sedaj med Ive Slonšak, ki ostaja še brez točke na tem srečanju. V tej sezoni pa Slonšak ni samo najboljša pri točkovnem zbiru, ampak tudi uspešna tudi nekaterih drugih elementih. No, malo prej je skoraj nemogoče zgrešila Žaklina Janković na srečo Celjank. 8 sekund pa bodo imele sedaj Beograjčanke, da zaključijo ta napad. Menjava trener Blagoja Ivić na igrišče pošilja Rado Vidović. Torej, 2 košarkarici, ki šteta 38 let, sta sedaj sočasno na terenu. Obe skupaj pa sta stari toliko, kot so na primer 4 igralke pri domači zasedbi. In sedaj zmajalo zamude, dosojena osebna napaka napadu. Ekran je napačno postavljala Ivanka Matić. Premaknila se je v bloku in sodniki so to sankcionirali. Tekmo sodijo hrvaški sodniki, tako kot je to običaj v tem košarkarskem tekmovanju. Sodniki ne prihajajo iz države, katere od udeleženke tekme. Ostaja 7-4 po 4 minutah. Sedaj pa zadevajo goste, uspešna je bila Milica Špikič, nad njo pa še osebna napaka Anđele Delič. Celjanke so sedaj pri 3 napakah, igralke Partizana pri 1-7-6, torej priložnost za goste, da izenačijo, to bi bilo danes celo tretje izenačenje. Zaenkrat Celjanke ostajajo. No, potem pa Ivanka Matić pod obročem zadetek ob osebni napaki Odora Čidom, torej dodatni prosti met za goste, ki so s tem tudi sedaj prevzele prvo vodstvo na tem srečanju. Natančna je bila Ivanka Matić, ki je v svoji bogati športni karieri igrala praktično po vsej Evropi. Na zadnje v prejšnji sezoni v francoskem Buržu, ki je seveda redni član ženske Euroligi, drugače pa rojena v Vlasenici v Bosni in Hercegovini v istem kraju, kjer sta bili 18 let kasneje rojeni sestri Delič. Nikolina Delič pa sedaj greši za 3, skače Iva Slonšak in končno tudi zadetek te košarkarice s hrvaškim potnim listom, ki pa igra že 3. sezono v Celju. 9-9, torej 3. izenačenje. Malo pa bomo na polovici igralnega časa v prvi četrtini. Celjanke bodo morale malce popaziti v obrambi, kajti že so izpolnile bonus. Ivanka Matić pa je sedaj prevzela vodstvo na seznamu strelk, saj je pri 5 točkah skoraj da polovica Partizanovih. Anđela Delič pri žogi nekako ni proste soigralke, zato se je odločila, da sama zaključi Odora Čidom napadalni skok in to bi morala brez težav zaključiti. Verjetno še kakšna osebna napaka, mislim, da je bil udarec po njeni levici. Američanka v Celju pa pri 4 točkah
priča pa smo četrtemu izenačenju. Dobro sedaj Celjanke u obrambi, uvirali su Miljano Bojević, 3 proti 2 proti napadu, Iva Slonšak meče za 3 točke i tokrat je bila uspešna tudi z razdalje. Druga trojka pri Celjankah, ki vodijo sedaj za 3-4 minute do konca prve četrtine. Zaenkrat zelo zanimivega srečanja, za 3 poskušajo tudi igralke Partizana, natančna je bila Olga Stepanović. Tretja do četrta strelka gostujoče zasedbe, najbolj uspešna je Ivanka Matić, poprečno 16 točk na srečanje, zgrešila je Nikolina Delić, kar nekaj poskusov za razdalje smo sedaj videli v kratkem času. Želel sem vmes preveriti nekaj statistike, pa je malce težav s povezavo, no pri trojkah ostajamo, kajti Milica Špikić je zadela iza 6.75, vodstvo Partizana, minuta odmora in premor za oglase. Minute in pol pred koncem prve četrtine ekipa Partizana vodi za 3 točke, pri Celjankah pa sedaj v rotaciji na igrišču prvič na tem srečanju 18-letna Aleksandra Krošer, ki je v tej sezoni že ena od tistih nosilnih košarkaric, poprečno dosega tudi 7 točk, tako da je glede na lansko sezono že tudi bistveno uspešnejša izgubljena žoga Ive Slonšak. Sicer je to na tekmo uspe kar nekajkrat, vendar tako je pri branilkah, pri organizatorkah igre. Iva Slonšak sedaj z rollingom učinkovito in njenih 7 točk, točka za ostanka Celjank. Po 7 točk Slonšak in Špikić, dve košarkarici zaenkrat, za 3 znova poskušajo gosti. Miljana Bojović, kapetanka, je sedaj prišla do prvih točk na tem srečanju. Sicer pa je ta košarkarica, ki je visoka 181 cm, dobra v prenekaterem elementu in sicer tako podaja kot v skokih. No, sedaj pa je Aleksandra Krošel pokazala eno od svojih kvalitet. Zadela je z razdalje po 3 trojke na vsaki strani. Kmalo pa bomo vstopili v zadnji 2 minuti v prvi četrtini. Točka samo razlike, pa znova poskus za razdalje. Zgleda, da so se košarkarice odločile, da je treba veliko poskušati. Iza tista črte 6.75, Larisa v cvirk ni bila uspešna. Pa sedaj proti napad, številčna premoč Partizana, grdo zgrešen met, pa je potem priskočila Milica Špikić, ko je videla, da bo Rada Vidović zgrešila in znova 3 točke prednosti za gostujočo zasedbo. Celjanke so prav tako največ vodile za 3, sedaj pa lepo Iva Slonšak do Larise Ocvirk. Šmarčaka v celskem dresu je pri 5 točkah. Bojevičeva težka podaja, Celjanke so bile zaslužne, da je šla žoga sedaj iz igrišča, menjava pri Cinkarni in sicer nastopa samo ena, kot je bilo najprej predvideno, to je
Najvišja pri Celjankah, Andreja Maric, 195 cm. Stopila bo tudi Eva Stefanovski, vendar je pred nami še ena minuta odmora. Koliko presenetljivo, še ena minuta odmora tukaj v Celju, ekipi sta sicer praktično poravnani, minuta in četrt, malce manj pa je ostalo do konca prve četrtine, zaenkrat rezultatsko zelo zanimivega srečanja, ekipi sta tesno ena ob drugi. Celjanke sedaj šestimi na igrišču in lahko se zgodi, da bodo prejeli tehnično napako. Sodniki niso prešteli košarkaric Larisa od Svir, ki je nekako pobegnila sedaj ob strani ničesar dosojenega na srečo domače zasedbe. Pritožili pa se niso niti v taboru Partizana. Sedaj pa Bojović do Žakline Janković, ki je potem nekako uspela ukrotiti žogo in 3 sekunde pred koncem so igralke Partizana zgrešile. Vstopamo v zadnjo minuto prve četrtine, Krošelj do Nikoline, Delić pa znova Aleksandra Krošelj za 3 točke, tokrat ni bila uspešna, skače oziroma žogo je ujela Andreja Maric, skočila zagotovo ni. Na drugi strani pa najvišja Ivanka Matič, tudi 195 cm. Črnobele vodijo sedaj za točko, poskušajo za razdalje. Ivanka Matič pa je žogo potem poslala preko table, pa čeprav je bila izjemno blizu obroča. Na koncu pa bo treba sedaj žogo spraviti nekako nazaj v poleg. Sedaj ni nihče takšen junak, da bi to poskušal. Andreja Marić je žogo vrgla sodniku, ki pa pravi, da tega ne bo storil. No, sedaj se je razkuril tudi Damir Grgić, pa tudi grd pogled glavnega oziroma enega od sodnikov in nekakšen pad položaj sedaj. Andreja Marić pa ima sedaj nalogo, da žogo sklati dol. In brez težav je to tudi uspelo. Razkuriti se je moral torej zasavski Kokoškov. Pol minute do konca prve četrtine, torej videli bomo več kot en napad. Alteja Guašovano tudi v rotaciji Celjank. Poleg Eve Stefanovski, ki ni uspela priti do žoge, Andreja Marić je sedaj vendarle vdala za 3 točke poskus te košarkarice, ki je ujela odbito žogo, potem zgrešila malce tudi ob oviranju Ivanke Matić, mogoče tudi blažji udarec po glavi. 9 sekund do konca prve četrtine Celjanke imajo priložnost, da jo zaključijo z vodstvom. Aleksandra Krošelj se je premaknila v avto, verjetno več kot je dovoljeno, ampak sodniki so tokrat znova malce zamižali. Pa poskus Miljane Bojević na koncu ostaja 21 proti 22 po prvih 10 minutah. 7 točke pri Celjankah upisala Iva Slonšak, 9 pa Milica Špikić.
Drage gledalke, spoštovani gledalci v dvorani gimnazije Celje, center izenačena prva četrtina tekme med Cinkarno in beograjskim Partizanom. Celjanke so bile nekoliko uspešnejše na samem začetku srečanja, rahlo vodile, potem pa v prednosti sicer minimali igralke Partizana. Sodniki so sedaj tudi prešteli vse košarkarice na igrišču, kar niso naredili ob prejšnji minuti odmora, ko je bilo celo šest Celjank na terenu, pa je nekako uspela Larisa Ocvirk oditi z igrišča, brez da bi kaznovali celjsko zasedbo. Moram tudi dodati, da so gledalci to takoj opazili in opozarjali celjske igralke, ki pa nekako niso bile pozorne. Odlično sedaj obrambi Alteja Guašovanu, a potem preveč Celjank celo proti napadu. 4-2 je bila prevelika premoč, očitno, da bi sedaj domače košarkarice to uspešno zaključile. Na mesto šepajoče Alteje Guašovanu sedaj na igrišče Larisa Ocvirk. Upamo, da bo vse v redu z Mariborčanko v dresu celjske zasedbe, ki pa sedaj kar s precejšnjo ihto tam odhaja na klop, kot kaže, je obnovila eno od svojih starih poškodb, sicer težave z levim gležnjem. Veliko pivotiranja sedaj Ivanke Matič, ob njej s posem identično višino Andreja Marič, končalo pa se je z osebno napako celjske košarkarice. Matič pa je v prvi četrtini upisala 5 točk in je s tem druga najuspešnejša pri Partizanu, sedaj je dodala še eno. Za nami pa je minuta igre v drugi četrtini, torej izjemno natančno iz prostih metov. Visoko rasla Matic, zadela vse 3 poskuse, sedaj pa zelo lep prodor, ampak zelo slab zaključek Nikoline Delič. 21-24, torej lahko zasedba iz Beograda, iz glavnega mesta Srbije, ki pa ni edina v ženskem jadranskem regionalnem tekmovanju, povede z najvišjo razliko. Žaklina Janković ni uspela, pa je potem pomagala Ivanka Matič, ki je sedaj zanačila učinek Milice Špikič. Obe sta dosegli po 9 točk. Partizan vodi za 5, za 3 poskuša Nikolina Delič. Skače Larisa Ocvirk. Manjša kriza, sedaj Celjank. 2 igralki pa sta na stolih za menjave. Hitro okroženje žoge, Nikolina Delič do Krošelj, ki je morala metati, napad se je stekel, žoga ni šla do obroča in posest za Partizan. Pri Cinkarni na igrišče Anđela Delić in Odora Čidom, na klopa Andreja Marić in Eva Stefanovski. Nobena od obeh se ni uspela upisati na seznam strel. 2 minuti igri sta za nami v drugi četrtini, ki je zaenkrat Partizan dobiva z 0-4. Dolgo so sedaj pripravljale tale poskus Partizanovke, na koncu zgrešile z razdalje. Njihov odstotek je sedaj padel pod polovico, pri Celjankah že kar nekaj časa, namreč iz 11 poskusov so bile 3-krat uspešne. Slab poskus proti napada, padla je Milica Mitrovič, ki je vstopila na začetku druge četrtine, sedaj tudi oviranje Anđele Delić, ki je nadaljevala in na koncu tudi zadela. 1 točki Celjank v drugi četrtini. Torej, končno bi lahko dajali, manjša kriza Celjank sedaj prekinjena, tako da se goste ne morejo preveč odlepiti. Žaklina Janković ni oddala žoge Ivanki Matič, ki se je odkrivala, znova se izteka napad Partizana. Miljana Bojović, pa potem Ivanka Matič v zadnji sekundi. Prva igralka z dvomestnim izkupičkom sedaj Matič, kajti dosegla je 11 točk, Partizan pa znova vodi za 5. Obmoknile so tudi celjske tribune, ki so bile glasnejše
u prvi četrtini. Aleksandra Krošel pri žogi pomaga Odora Čidom. Krošel se odločila za samostojen prodor, tudi udarec Ivanke Matić u zarni sekundi akcije. In dva prosta poskusa bo imela Posavka u celskem dresu. Prvič po premoru, prvič u drugi četrtini, nadaljuje Zala Friškovec, ki je kmalo prejela dve osebni napaki, pripravlja pa se tudi Iva Slonšak. Še predtem pa bo prosto metala Aleksandra Krošel. Danes je zadela enkrat za tri točke, ampak žal trenutno ostaja pri tem izkupičku. V drugo uspešnejša, na mesto nje sedaj Iva Slonšak. 3 minute in pol igre, torej tretjina košarke v drugi četrtini je za nami. Znova pokrivanje na nasprotni polovici, pa je ekipa Partizana, ki je seveda izjemno izkušena, gladko prešla v nasprotno polovico. Sedaj nadlegovanje gledalcev, zahtevali so napačno vodenje, žoga je medtem skoraj da ušla Žaklini Janković, no sedaj pa vendarle pri Larisi Ocvirk proti napad Celjank. Slonšak do Anđele Delic, znova Slonšak, težko bo preko Ivanke Matić, pa potem z razdalje Zala Friškovec, ki pa ni bila povsem natančna. Celjanke še vedno le s 3 točkami v drugi četrtini, borbano sedaj Odora Čidom, žoga do Slonša, ki je podala predolg predložek do Anđele Delić, ki ni mogla ujeti te žoge, in nova izgubljena priložnost pri Celjankah. To je njihova tretja izgubljena žoga pri Partizanu, pa statistika beleži že 8 tovrstnih slabih akcij. Ekipi sta poravnani v smislu podaj za koše in nekaj bolj uspešne so gostje v elementu skoka. 15 proti 19 je trenutno razmerje, torej kar precej skokov so že zabeležili fantje in rekle o računalniku za vnos statistike. Lepa obramba sedaj Celjan, 2 blokadi, na koncu pa še iztek napada. In tudi zasedba Partizana ne more kar tako dosegati košev. Na polovici druge četrtine smo, znova se oglaša domača publika. Ocvirk do Friškovec, povratno do Larise, pa je potem znova bilo premalo koncentracije, mogoče premalo sreče, kajti mislim, da se žoge dotaknila Žaklina Janković. Ravno ta košarkarica sedaj zaključuje, dobra tehnika, potem ko se je že znala danes zaplesti in pasti, pa je sedaj lepo tudi izigrala svojo nasprotnico in potem neovirano zaključila. Iva Slonšak pa še vedno ni najbolj pri metu, čeprav je potem, ko je zgrešila nekaj vodnih poskusov, že začela zadevati, ampak kot kaže danes tudi toliko moteča obramba, da je težko prihajati do neoviranih poskusov. Malce težav igralk Partizana, znova izteka se napad, pa potem osebna napaka v zadnji sekundi, in sicer jo je prejela Iva Slonšak, nezadovoljstvo Damirja Grgiča, in znova bomo spremljali minuto odmora pri prednosti zasedbe iz Beograda za 6 točk.
nekaj več kot 4 minute do konca prvega polčasa. V drugi četrtini pa zaenkrat zasedba Partizana uspešnejša. 3-8 je delni izid. Damir Grgić je porabil obe možnosti za minuto odmora. Na drugi strani pa ima njegov kolega Blagoja Ivić, ki je nekoč, ko je bil še igralec, igral tudi proti Celju, ampak proti moški ekipi seveda tistih znamenitih 80-ih in nova osebna napaka sedaj po začetku igre Iva Slonša, ki jo je prejela. Tretja je to pri Celjankah, Partizan pa je le pri eni in to je v bistvu enako, kot je bilo v prvi četrtini. Obe napaki je prejela Ivanka Matić, sedaj znova borba tam pri organizatorki igre. Anđela Delić se pritožuje, da jo je s komovcem potipala Marija Cvetković. Veliko bolj izkušena je, od nje šteje 29 let. Sedaj najmlajša pri Partizanu na igrišču, 22-letna igralka številko 7, Olga Stepanović. 22 let pa šteje najstarejša pri Celjankah. Znova nekaj navijanja in končno tudi zadetek Ive Slonšek po kar dolgem premoru. 26-30, torej malce so se približale sedaj Celjanke. Izboljšati bodo morale svojo predstavo do konca tega polčasa, da bodo vsaj dosegle dvomestno število točk v četrtini. No, sedaj dobro v obrambi, nepozorne so bile igralke Partizana. Iztekel se je igralni čas za napad, na klopi je odšla Marija Cvetković, nadaljuje pa Miljana Bojović, kapetanka, ki jo prepoznate po CV pričeski in izgubljena žogo, sedaj Celjank nepozornost, tako kaznujejo goste. Milica Mitrović je kaznovala celjsko nepozornost, kot sem že dejal, 24 let šteje ta košarkarica številko 10. Anđela Delić, težak met, vendar je poskušala preko niže. Miljane Bojović, sicer le 3 cm niže, vendar tudi to nekaj šteje, zlasti v ženski košarki. Sedaj pa nov napad za Partizan, ki vodi za 6 točk. Še eno minuto odmora pa bomo spremljali, še preden pride ta prvi polčas posem v zadnje zdihljaje. In 60 sekund je ostalo, če smo povsem natančni, do konca prvega polčasa v dvorani gimnazije Celje, center, kjer poslušamo domoljubne napeve. Danes je tudi državni praznik, dan suverenosti, in zakaj pa tudi ne? Vrnimo pa se sedaj v košarki. Zasedba Partizana vodi za 6 točk. Predvsem pa bode v oči podatek, da je gostujoča zasedba komaj da pri dveh osebnih napakah, ampak ne v tej drugi četrtini. Čez so tekmo zaenkrat, nova napaka pa sedaj pri Celjankah, roko na srce. Ta je bila od Račidom, je padla na Ivanko Matić, ki bo sedaj znova prosto metala. Ravno ta igralka pa ima edini dve osebni napaki,
pri Partizanu, zaenkrat pa tudi najbolj učinkovita pri gostja z 11 točkami, sedaj je zgrešila svoj prvi prosti poskus, v drugo natančna, najvišja razlika na nocojšnjem srečanju, sicer je to, kot veste, 7 točk. Zala Friškovec, lepo do Larise Ocvir, ki se je potem ustavila na drugo stran proti Nikolini Delič, prekratko je bilo to, ali bo šla v protinapad Olga Stepanović, skušala je siliti osebno napako, zaletela se je v Ivo Slonšak, pa i to ni potem uspelo, sodniki niso nasedli. Larisa Ocvir pa sedaj zadeva iz celskega rdenimo pol protinapada, 5 točk domačega zaostanka, teče ta zadnji 2 minuti. V prvem polčasu znova odličen blok Celjank, Anđela Delić in Odora Čidom proti napad od Cvirk in na koncu Friškovec. Zala je dosegla svoj prvi par točk, sedaj pa ne more Blagoja Ivić terjati nobene prekinitve, nobene minute odmora. Celjanke pa so končno v naletu. Iz 7 so sedaj zaostanek zmanjšali na 3, pa upajmo, da jim bo uspelo priti še bliže in povsem ujeti ekipo Partizana, ki je zaključovala v zadnji minuti. Žoga z igrišča pripada Celjankam, ena od igralk v pretežno črnem se je žadnja dotaknila žoge. Protestira trener Partizana, pri Celjankah pa bo na mesto Nikoline Delić, ki ni najbolj razpoložena, namreč v 12 minutah je zbrala 2 točki, nadaljevala Aleksandra Krošelj, no na njenem kontu pa za enkrat 4 točke, 1 trojka in točka z prostega meta. Olga Stepanović je premikala, no blizu je bilo tudi za kakšno osebno napako napado, kajti potem se je Iva Slonšak branila s tistim košarkarskim veslanjem. Medtem se je začela zadnja minuta, v prvem polčasu Iva Slonšak za 3 točke, prekratko skače Odora Čidom. Danes se ni pretirano naigrala, 4 točke, dosegla, dobro je opazijo gostujoče košarkarice, ki so nasploh uspešnejše v skokih, 18 proti 25 je zaenkrat razmerje v korist Beograjča. Nos grešijo pa pri podajah, pa potem prekinitev proti napada, kajti, ker to ni bil poskus igre na žogo, pa je bila dosojena nešportna napaka, kar pomeni 2 prosta poskusa za Aleksandro Krošelj in potem še napad za Celjanke. Dobre pol minute do konca prvega polčasa. Sedaj pa lahko Celjanke dejansko ujamejo beograjsko zasedbo. Iz 7 točk so sedaj prišle le še na točko zaostanka. Zala Friškovec do Aleksandre Krošelj, griši še Larisa Ocvir, pa Iva Slonšak in Američanka Odora Čidan. Iva Slonšak, odkriva se Ocvir, pa Čidom, veliko prostora za Američanko, ki je tudi zadela. 4 minute do konca, seveda prvega polčasa, Celjanke so prešle v vodstvo, torej so nadoknadile 8 točk, če gledamo samo ta del srečanja. Težka podaja Ivanke Matič, no, kot kaže, je žogo nepravilno obenem izbijala tudi Zala Friškovec, ki pa je v težavah sedaj z osebnimi napakami, to je njena tretja minuta oziroma sekunda 95 do konca, ali bo Damir Grgić mogoče celo menjal, zaenkrat ne kaže tako predavanje trenutno svojim varovankam, na prostih metih pa znova Ivanka Matič, sedaj je pri 13 točkah izenačenje na 34. Partizan je prešel v vodstvo, igralni čas se izteka, Aleksandra Krošelj je metala preko
Rok Milene Bojević daleč od uspeha. Po prvih 20 minutah točka prednosti za gostujočo zasedbo. Ivanka Matić pa je zaenkrat prvo ime tekmo, kajti dosegla je 14 točk, pri Celjankah pa je z 9 trenutno najbolj učinkovita Iva Slonšak. Torej, vse je pripravljeno za predstavitev naših najmlajših. Takole, začenjamo na začetku, ki pa drugi šola košarke številka 1, celjsko področje. Prva osnovna šola, druga osnovna šola, pa tretja, četrta osnovna šola Frana Kranca, osnovna šola Hudinja. Osnovna šola Frana Roša, osnovna šola Lava in tudi osnovna šola Ljubečna, torej šola košarke na omenjenih šolah, kjer trenirajo pridno vse najmanjše pod vodstvom trenerjev ženskega košarkarskega kluba Cinkarna Celje. Zdaj se bodo vse predstavile na sredini igrišča. Vse bo počasi torej prihajajo, še enkrat, prva osnovna šola, druga, tretja, četrta, pa osnovna šola Frana Kranca, Hudinja, Frana Roša, Lava in osnovna šola Ljubečna. Potem imamo osnovne šole iz Šaleške, osnovna šola Karla Prestopnika Kajuha Šuštar, osnovna šola Livada Velenje, osnovna šola Antona Škrca Velenje in pa tudi osnovna šola Šalek Velenje. Pozdravili pa bomo tudi osnovno šolo Laško, kar spada pod Laško in Povrljivske Toplice ter Sedrž in Hrastnik. Osnovna šola Primoža Trubarja, podružnična šola Debro, osnovna šola Antona Aškerca Rimske Toplice, podružnična šola Sedrž, osnovna šola narodnega heroja Rajka Hrastnik. Torej, pozdravljamo tudi omenjene košarkarice, ki trenirajo na področju Laškega, torej Celje, Šaleška in Laško. Šolo košarke skupno obiskuje približno 300 deklic od 1. do 4. razreda. V šoli košarke delujejo naslednji treneri: Darko Lesjak, Tomek Drobne, Branko Zorič, Andreja Vašavano, Žiga Ljuk in Klaudija Obrak. Torej, zdaj se bodo vse košarkarice obrnile proti vam. Seveda lahko poskrbite za vašo spominsko sliko. Tako, vse so zdaj zbrane na sredini. Klaudija! Naši fotografi prosijo, da ljudje še malce bolj skupaj, da boste vse dobili na sliki. Treneri se v Cinkarni Celju so Klaudija Obrak, Tomek Drobne, Žiga Ljuk in Igor Janic, področje Šaleške Branko Zorič,
področje Laškega, Darko Lesjak. Selekcijo obiskuje približno 150 ljudi iz okolice Celja, Šaleške, Laškega, Raveč in Sevnice. Torej, selekcije ženskega košarkarskega kluba Cinkarna Celje. Prej pa smo našteli članice, ki so v šoli košarke ženskega košarkarskega kluba Cinkarna Celje. Šestkovinska slika bolje in dajmo zdaj epučen aplaus vsem skupaj. Četrta nagrada,
to bo tisti oziroma tista, ki bo izžrebana v četrto. Četrta nagrajenka je Vivijana Kern. Da vidimo, če je tudi Vivijana z nami, potem bomo modelili vse nagrade, tudi uspešno. Javna komisija kaže, da je tudi Vivijana Kern z nami in zdaj čakamo še manjo, da kot zadnja, kot četrta breme nagrado, prav prikupno, prijetno malico. Našega sponzora. Čakali smo še Vivijano Gern, tudi njene čestitke, seveda pa vsem skupam veliko sreče tudi ob naslednji nagradni igri ženskega košarkarskega kluba Cinkarna Celje. Dragi ljubitelji košarke, spoštovane gledalke, v dvorani gimnazije Celje center čakamo na začetek drugega polčasa tekme četrtega kola ženske mednarodne B-travel košarkarske lige. Cinkarna Celje 34, Partizan s polnim imenom Partizan 1953 pa 35, torej točko več so dosegle gostje. Po prvih 20 minutah
V tem času so jim hrvaški sodniki dosodili 4 osebne napake pri Celjankah, pa ta seštevek znaša 10. Torej ne preveč pri Celjankah, vsekakor zelo malo pri Partizanovkah. Po 3 trojke sta dosegli obe ekipi. Celjanke so zato porabile 14 poskusov, gostje 9 iz polja, pa tudi uspešnejše Beograjčanke, kajti njihov odstotek meta je 41, celjski pa 33. Celjanke so boljše pri podajah, kjer vodijo 10-8. Napad za Cinkarno Odara, Čedom je izkoristila podajo Nikoline Delič. Več bi lahko uporabljali Odara Čedom, sedaj pa se je to zgodilo na začetku in novo vodstvo Celjank poskuša pa neuspešno Miljana Bojović. Celjanke so bile boljše v prvem polčasu na začetku prve četrtine, potem pa nekaj prednosti za gostujočo zasedbo, ki je največ vodila za 7 točk. Ob koncu drugega dela pa so jo Celjanke uspele ujeti serijo 8 točk. Sedaj še 6 sekund do konca napada. Fotograf domače zasedbe je podal žogo sodnikom, tako da se lahko tekma še malce hitreje nadaljuje. Larisa Ocvirke zgrešila, pa je bila potem prisebna Anđela Delić, ki pa ni mogla zaključiti iz težkega položaja preko 2 nasprotnih visoko dvignjenih rok. Prva minuta v drugem polčasu je tako za nami. Celjanke so prevzele vodstvo, poskus sedaj Žakline Janković, strani je zgrešila, pa slabo zapiranje Larise Ocvir, torej te osnove, in sedaj vodijo gostje. Žaklina Janković je pri 6 točkah, tako šarkarica pa višino meri 190 cm, torej 3 več od Larise Ocvir. Anđela Delić znova je poskušala iz pretežkega položaja, pa potem z nekaj sreče žoga do Larise Ocvir, ko se je že zdelo, da vse je izgubljeno, in novo vodstvo Celjank. Torej, 2 koša dejansko, nič kaj iz znanja, ampak iz napak obramb. Izgubljena žoga sedaj Miljane Bojović, ki je tudi spodrsnilo. 5 izgubljenih žog poprečno na srečanje. Ivo Slonšak pa je sedaj nepravilno ovirala Olga Stepanović, to je njena druga osebna napaka. 2 ima tudi Ivanka Matić, igralka številko 6, najvišja na tem srečanju, poleg seveda Andreje Marić, obe merita 195 cm. Prostega poskusa pa Damir Grgić izkorišča za risanje novih akcij. Iva Slonšak pa medtem upisuje svojo 10. točko. Miljana oziroma Ivanka Matić je 4 mesece starejša od druge najstarejše košarkarice Rade Vidović, ki sedaj stopa na igrišče. Obe štejeta 38 let, ko sem že nekajkrat omenil. Celjanke pa so izenačile svoje najvišje vodstvo doslej. 3 točke. 2 minuti igre pa sta za nami v tretji četrtini. 6-2 pa je delni izid. Torej, zaenkrat odlično v začetku drugega polčasa. Celjanke so bile v prvem saj nekaj minut v prečejšnjem krču. Verjetno bi lahko sodniki dosodili sedaj tudi kakšno osebno napako, nekaj prerivanja je bilo, sedaj pa je pobegnila Larisi Ocvirk, Olga Stepanović. Ocvirk je še brez osebne napake, tako da bi lahko bila tudi v tem pogledu bolj odločna. No, sedaj pa lahe koš Anđele Delić, ki je uspela prodreti, in znova plus 3 za Cinkarno Celje. Kmalo pa bodo za nami prve 3 minute v tretji četrtini. Milica Špikić dobro je igrala predvsem v začetku,
prve četrtine izgubljena žoga pri Ivanki Matić, ki ni mogla sprejeti tako nizke podaje. Čidom ni mogla preko, kot bi rekli pri odbojki, dvojnega bloka. No, trem Partizanov, ko sedaj ni bilo težko zaključiti. Zadela je Olga Stepanović, drugi zapored, sedaj je pri deveti točkah, domača prednost pa ostaja eno. Ob osebni napaki je sedaj poskušala prodirati Anđela Delić, sodniki so potem vendarle piskali in sedaj je že dve osebni napaki pri Partizanu, v narekovajih seveda, kajti prvem polčasu so jim dosojili te napake zelo počasi, mogoče celo napačno postavljene blokade, celske Američanke, odbita žoga, nov napad za Cinkarnarke. Iva Slonšak se je znebile Miljane Bojević, potem podaja do Larise od Svirk, žoga pa na koncu v roki Ivanke Matić. Zala Friškovec je edina doslej na srečanju, ki ima tri osebne napake, trenutno jo Damir Grgić čuva na klopi, zgrešila je Milica Špikić. Slab odstotek, vedno slabši pri metih z razdalje na obeh straneh. Anđela Delić do sestre Nikoline, potem pa Iva Slonša, ki tudi ne zadeva. 16. celski poskus, trije so bili uspešni. Larisa Ocvirk diagonalno proti Ivi Slonšak, pa Anđela Delić, dobra tehnika, zlahka mimo Milice Špikić, vidi se, kako sta talentirani sestri Delić, lahko igrata na različnih položajih, tudi zelo podobna statistika, zelo podobna praktično vsaka informacija o teh dveh košarkaricah iz Bosne in Hercegovine, ki so se odločili za kariero v Sloveniji, vemo pa, kaj pomeni Celje. Torej, dobro odskočno desko. Pred nadaljevanjem pa sedaj minuta odmora na zahtevo gostujočega stratega ob celjskem vodstvu za tri točke. Malo bomo na polovici igralnega časa v tretji četrtini. Domači strateg Damir Grgić je bil izjemno agilen v tej minuti odmora. Skuša spodbuditi svoje varovanke, da iztisnejo iz sebe, kar se da je mogoče na tem srečanju. Sicer domače vodstvo sedaj tri točke, vendar seveda to je košarki praktično nič, gotovo pa lahko domača dekleta prikažejo še boljšo igro. Izkušena Miljana Bojović, pa potem še bolj izkušena Rada Vidović. Skačejo Partizanovke, skače tudi Celjanke, blokada Odora. Čidom pa proti napad, Celjank sedaj ni uspel. Anđela Delić prodira ob osebni napaki in nov koš Anđele, ki je pri desetih točkah. Počakajmo, kdo je dobil to osebno napako, to je Milica Špikić, njena druga, tretja pri Partizanu s to vrstnim zbirom. Anđela Delić pa bo metala za svojo 11. točko, s tem bi se tudi izenačila z Ivo Slonšak, pa zgrešen poskus, skok od Račidom, no, malce je bila presenečena, da je sedaj Anđela Delić podala, ko je že pričakovala, da bo mogoče šla znova na skok. Celjanke ostaje sedaj pri vodstvu petih točk. To je tudi njihova najvišja na tem srečanju. Začela se je druga polovica, tretje četrtine. Pod košem sedaj odlično obramba
Celjan, pa da je brez osebne napake Ivanka Matić, pa potem osebna napaka nad Angelo Delić. Zdaj veliko bolj grešijo Partizanovke na mesto katere igralke, ali gre Angela Delić na klop, tako je, pa prihaja na igrišče Zala Friškovec. Upajmo, da bo saj tako dobro nadaljevala kot ena predhodnica. Nikolina Delić pa bo izvajala stranski out. Podobno kot del prvega polčasa, tudi publika čuti, da je treba pomagati. Vendar to je lažje, ko domača ekipa vodi, bolj potrebno pa, ko zaostaja. Zala Friškovec na desno stran do Ive Slonša, ki še ni naravnala z teh svojih znanih strelskih naprav. Prva strelka Jadranske lige je, njeno poprečje 18,7. Mislim, da se ni pomikala v nasprotnico sedaj Zala Friškovec, vendar je prijela že svojo četrto osebno napako, torej v precejšnjih težavah je na tem srečanju ni veliko igrala, hitreje pa nabirala osebne napake. Sedaj pa prosto meče Olga Stepanović in mogoče se izkazuje tisti rek pravica skazica, kajti zgrešila je prvi poskus, v drugo pa je bila uspešna. Sedaj je pri 10 točkah, pri gostjah na igrišče Milica Mitrović, 24 let, na mesto Zale Friškovec, pa pri Cinkarni 18-letna Aleksandra Krošelj. Če smo že pri starosti, Angela Delić bo 1. novembra, tako kot sestra Nikolina, dopolnila 21 let, Odorad Čidom pa je sedaj postala dvomestna z 10 točkami. Zala Friškovec pa je bila 10. oktobra stara 18 let. Celjanke vodijo za 6, Mitrović pa zadeva z razdalje njenih 5 točk in Partizan je pri 4 trojkah. Dobre 3 minute do konca tretje četrtine. Celjanke se ne morejo otresti gosti, vendar saj nekako vlečejo tiste niti v tej četrtini. Sedaj so zapravile napad precej nerodnosti. Partizanovke pa lahko sedaj pridejo povsem blizu, tudi s trojko izenačijo. Špikić do Bojović, pa potem verjetno celo v polju omejitve predolgo 3 sekund, Olga Stepanović, pa nova minuta odmora na zahtevo Damirja Grgiča, potem ko so se sedaj igralke Partizana povsem približale le na točko zaostanka. Torej, očitno ni bila dovoljena ta minuta odmora. Sodniki so pokazali, da je bila zahteva pokazana prepozno, torej nič oglasnega premora. Ali bo končno Iva Slonšak uspela kaj zadeti? Seveda, to lahko stori tudi katera od drugih igralk. Na koncu poskus Nikoline Delić, pa skok Žakline Janković. 10 skokov je že zbrala Olga Stepanović pri gostjah, ki je že dosegla tudi dvojnega dvojčka, saj je vpisala tudi 12 točk. Gre za igralko številko 7. Izteka se Partizanov napad, podaja proti Stepanović. Ravno v tej igralki sem govoril in v zadnji sekundi so sedaj Partizanovke prišle v vodstvo. Začeli ste se zadnji 2 minuti v tretji četrtini. Celjanke so izpustile prednost 5 točk, sedaj zaostajajo. Žoga ni hotela skozi obroč po metu Aleksandre Krošelj, sedaj pa še verjetno osebna napaka Larise Ocvirk, to je njena prva, tretja pri Celjankah v tej tretji četrtini. Andreja Marić bo nadaljevala pri Cinkarni, ampak ni iz igrišča odšla Odora Čidom, ki je že stopila k nej, temveč branilka Iva Slonšak. Torej sedaj
precej visoka zasedba Celjank. Za tri točke Mitrovič, pa je zgrešila obroč, vendar še naprej žoga pri Partizanu, na koncu osebna napaka Andreje Maric, sicer se je pomikala nazaj, vendar si je pomagala z rokama in ta osebna napaka pomeni, da so tudi Celjanke izpolnile bonus, tako kot že prej nasprotna zasedba, skoraj da je prišla do žoge Anđela Delić, pa sedaj prodor Miljane Bojović. Uspešno pa je žogo ujela z devetim skokom od Rachidom, ki je že tudi pri dvomestnem izplenu v smislu doseženih točk. Medtem začetek zadnje minute v tretji četrtini ni šlo Anđeli Delić, pa tudi Andrej Marić, Larisa Ocvir, ki je ujela odbito žogo, njen sedmi skok, pa potem visoka podaje Aleksandre Krošelj, nespretnost pa na koncu Andreje Marić. Nikakor se Celjanke ne morejo sprostiti, odigrati tako, kot znajo. Verjamem, da bi v tem primeru bila domača prednost izdatna. Sedaj pa praktično ekipi z ramo ob rami. Dobre pol minute do konca tretje četrtine. Bojović za tri točke zadeva Partizanova košarkarica. Njena druga trojka skupno peta pri gostjah, ki vodijo za štiri točke. Marić proti Čidom, to bi lahko zaključila, pa je potem oddala žoga do Aleksandre Kroše, ki je bila prekratka, pa še Larisa Ocvir, 10 sekund do konca tretje četrtine. Anđela Delić, dobro igrajo igralke Partizan v brambo, zelo nervirajo Celjanke, na koncu pa je Odara Čidom zadela tik pred iztekom tretje četrtine, 50-52. Torej, za točko so tretji del dobile igralke Partizana. Sedaj pa počakajmo še sklepno četrtino. Še dobra minuta nas loči do začetka zadnje četrtine tukaj v dvorani gimnazije Celje Center. Pred lepo napolnjenimi tribunami med polčasoma so se na igrišču predstavile najmlajše košarkarice, ki trenirajo v pogonu celjskega kluba. Prišle so iz različnih območij, ne samo iz celjske občine, temveč tudi iz Šaleške doline in tudi iz Laškega, pa še odkot, kajti celjska košarkarska šola je pri dekletih prisotna v vedno več krajih in s tem seveda v celjskem klubu postavljajo tudi dobre temelje za prihodnost. Malo se bo sedaj začel ta zadnji del srečanja med Cinkarno in Partizanom. Beograjska zasedba na vrhu razpredelnice B skupine. V ligi UABA Celjanke pa doma še ne premagale, odlična prva akcija Andreja Marić je vpisala šele prvi točki, čeprav jih na tekmo poprečno doseže 9. Torej izenačene na 52. Miljana Bojović je ušla, Celjanka pa potem premočna podaja proti Žaklini Janković. Ali lahko sedaj Celjanke pokaže svoj pravi obraz v zadnji četrtini? Nekaj težav je imela s poškodbo Alteja Glašovano, ni najbolj razpoložena Iva Slonša, ki je vendarle prišla do 11 točk. Seveda mrtvi se štejejo na koncu. Za tri
Larisa Ocvir. Če ne drugega, pa bo odgovornost prevzela kapetanka. Celjanke niso zadele za tri točke v tretji četrtini. Za tri tudi poskus Oge Stepanović ostaja pri petih trojkah. Gostujoča zasedba. Domači trener ima na razpolago še vse tri minute odmore. Stepanović do Bojević, ali so bili to koraki oziroma celo vlečenje. Anđele Delić, ki to sedaj razlaga hrvaškemu sodniku. Veliko krat organizatorji igre znajo tako malce povleči nasprotnike za roko in potem obrambni igralci prejemajo osebne napake. Tu in tam sodniki to uspejo opaziti. Res pa je, da je to včasih izjemno težko detektirati. Bojović sedaj za tri, to je bilo odrivanje pod obročem, vendar strani Andreja Marić. Padla je Ivanka Matić, torej še naprej žoga za Partizan, ki zaostaja za tri točke. Bojović sedaj vse skozi pri žogi, napad pa je sama zaključila z metom z razdalje. Kdo bo prišel sedaj do odbite žoge? Partizan. Bojović prodira pa podaja nazaj do Stepanović. Še 5 sekund do konca, visoka podaja do Ivanke Matić, ki je potem uspela žoge zgubiti, pa neprevidno s Odoračidom. Partizano, ki bodo sedaj to zaključile. Matić je pri 16 točkah in s tem vodila strelka tega srečanja, zbrala je tudi 13 skokov, torej izjemna statistika te 38-letne košarkarice z bogato mednarodno kariero. Celjanke seveda še ne s tako bogato kariero, vendar seveda so tukaj, da to naredijo. Za tri točke pa sedaj Aleksandra Krošelj. Celjanke so bolj pri metu v tej zadnji četrtini. Domače vodstvo znaša 4 točke, še dolgih 7 minut in pol skoraj, da pa do konca četrtine. Osamljena Stepanović skoraj da je izgubila žogo, odkriva se Matić, potem pa dobra obrambna reakcija od Račido. 5 sekund še imajo gosti do konca napada. Iva Slonšak in Nikolina Delić bosta vstopili. Matić za tri točke in osebna napaka je bila tam v napadu, ploskala je sodnikom. Kapetanka gostov Miljana Bojević pa je bilo očitno, da je odrivala svojo nasprotnico. Sodniki pa danes očitno zelo toleranti do nekaterih situacij, ki se običajno končajo s tehnično napako. Sedaj je tudi spodbujanje strani uradnega napovedovalca. Za tri točke pa zadeva do drug kot Iva Sloša, ki se je prebodila. Celjanke so v zadnji četrtini začele izvajati tisto, na kar smo vse skozi čakali. Torej tudi bolj sproščeno metati in ena zadnja zadevati. Proti napad teže Nikolina Delić, podala Aleksandra Krošelj, pa prepozno do Ive Slonšak, vendar out za Celjanke, ki imajo do konca napada še debelih 18 sekund. Domača prednost, najviše na tem srečanju, 7 točk. Zanimivo tudi, da ne reagira z minuto odmora gostujoči strateg. Na stop v igrišče čaka Marija Cvetković, številko 9. Nikolina Delić, previsoko za Larisa Ocvir, prekratko za Aleksandro Krošelj. Gostujočo igro sedaj organizira devetica Marija Cvetković. Očitno je treba odpočiti Miljano Bojević, ki je prej naredila tudi isto neumno z osebno napako v napadu.
Sedaj pa druga osebna napaka Larise od Cvirk. Celjanke še niso izpolnile bonusa, so pri treh napakah, Partizan pri eni. Šest minut, še dolgih šest do konca četrte četrtine. Danes ta ekipi precej skupaj. Upajmo pa, da bodo Celjanke sedaj uspele ohraniti prednost. No, iz igrišče sedaj žogo poslala Andreja Marič, pa je sodnik zelo suvereno pokazal, da sedaj oranžno-belo usne pripada Cinkarni na mesto Aleksandre Krošelj, ki je danes zadela dve trojki, Zala Friškovec, ki je zbrala dve točki, vendar ima tudi štiri osebne napake. Štiri ima tudi Anđela Delić. Iva Slonšak, oddaljena je precej njena čuvajka Ivanka Matić, vendar tega ni uspela izkoristiti. Matić sedaj brez težav zaključuje njenih 18 točk. Pa takoj v protinapad Celjanke, vendar so se črnobele vrnile v obrambo. Andreja Marić pri žogi, pazijo precej starejša Matić, pa je potem iz ugodnega položaja zgrešila Andreja Marić, ki se je očitno malce ustrašila. Nošena žoga je bila to Marija Cvetković, pa potem izgubljena žoga Partizana. Sodniki niso najbolj osredotočeni, kot je videti na današnjem srečanju. Upajmo, da bodo do konca tekme vendarle ostali brez kakšnih poglavitnih napak. Sedaj pa minuta odmora na zahtevo Damirja Grgića. Na polovici četrte četrtine smo. Dvorani gimnazije Celje center odmeva na juriš in ravno to izvajajo Celjanke v tej zadnji četrtini. Takoj so začele s košem izenačile na 52 in potem odlično nadaljevale, zadevale so za tri točke Aleksandra Kroše, Larisa Ocvirk in tudi Iva Slonšak so zadele iz začrte 6.75. Gostujoči strateg je moral tudi spočiti nekoliko utrujeno Miljano Bojović, ki je zadela sicer dve trojki in tudi v tej minuti odmora je še ni vrnil na igrišče. 61.56 pa pred zadnjo osmino rednega igralnega časa, no to je tukaj v Celju, kjer se je zbralo lepo število igralcev za, oziroma gledalcev seveda za žensko košarko. Žaklina Janković je odbila s trupom Larisa Ocvirk. Ni bilo ni česar dosojeno, no na koncu pa osebna napaka nad Nikolino Delić. Prejela pa jo je Marija Cvetković. Nikolina danes zaostaja za sestro Anđelo, čeprav je Nikolina v tej sezoni že pri poprečju 14 točk, Anđela pri sedmih. V tem trenutku pa je Nikolina dosegla tretjo točko, Anđela pa je presegla svoje poprečje in je trenutno pri desetih. Tudi v drugo polno Nikolina Delić, domača prednost znova 7 točk. Celjanke pokrivajo na nasprotni polovici. Seveda sedaj jih nosi tudi vzdušje v celjski dvorani, ki pa se je ravno mogoče malce sedaj umirilo. Zala Friškovec pazi na Milico Špikić, ki organizira Partizano napad, Ivanka Matić, pa potem Marija Cvetković, ki je slabo podala žoga pri Zali Friškovec, malce zamika, sedaj tudi dosojena osebna napaka na njo, tretja pri Partizanu, tri imajo tudi Celjanke, torej še ni bonusa, pri Cinkarni pa stopa Odora Činom, to je njena druga tekma v tej mednarodni šarkarski ligi. Kajti na začetku sezone
je morala sanirati poškodbo. V drugem polčasu tudi ni stopila Alteja Guašovano, ki je imela nekaj težav z levim gležnjem. Larisa od svirk drvi za odbito žogo, pa je prestopila tudi mejo igrišča. Sedaj pa gostujoči strateg na igrišče pošilja kar tri košarkarice. Dve 38-letnici, eno 24-letnico. Vse tri pa so starejše, kot šteje celjska petorka na igrišču. Zadnja desetina igralnega časa, rednega seveda. Torej, manj kot 4 minute do konca. Rada Vidovič, no, sedaj pa so trčile Celjanke kot vlakovna kompozicija. Anđela Delić in Larisa od Svirk, padla je Ivanka Matić. S tem so domače košarkarice izpolnile tudi bonus. Treba bo tudi pobrisati parket prvič na tem srečanju. Zato tudi mogoče še ni prišla deklica, ki je zato zadolžena. Ekipa Partizana pa bo imela na razpolago tako imenovani skrajšeni napad. 14 sekund. Moram še dodati, da gostujoča 38-letnica nižje rasti, torej Rada Vidovič igra prvo tekmo po poškodbi, zato tudi mogoče ni danes tako uspešna. Zaenkrat ni dosegla niti točke in ne bi imeli nič proti, če bi tako ostali do konca srečanja. Nikolina Delić je prej prejela osebno napako, sedaj za tri točke Zala Friškovec, pa ni bilo koša, borbeno Larisa od Svir, tam je tudi Iva Slonšak. Žoga pa pripada Partizano. Dobre, 3 minute do konca in novo minuto odmora bomo spremljali. Drugi tovrstni odmor je sedaj zahteval Blagoja Ivić, trener Partizana. Natančno 190 sekund igralnega časa preostaja do konca tega derbija ženske regionalne košarkarske lige. Cinkarna vodi za 7 točk, kar je seveda mogoče nadomestiti, vendar tudi mogoče ubraniti. Odlična predstava predvsem sedaj v zadnji četrtini. Celjanke so se uspele otresti krčati. Malce negotovosti je bilo prisotne na srečanju, predvsem v drugi in tretji četrtini. Sedaj pa lahko rečemo bleščeča skoraj da predstava za 4 od 5 zvezdi, če bi tako ocenjevali. Miljana Bojović pa kaže, da še ni za staro šaro, saj je zadela svojo tretjo trojko na tem srečanju nog. Celjanke so sedaj zapravile žogo, pa ja, ne bodo sedaj zapravile vse prednosti v zelo kratkem času. Miljana Bojović do Štepanović, znova Bojović, malce visoka žoga, ki je uspela ukrotiti ta košarkarica, ki meri 181 cm, meče preko Odora Čidom, pa potem ujeta žogo Ivanke Matić, ki se je potem še malce pošalila z enim od najmlajših gledalcev na tem srečanju, mogoče je povedal ali pa se samo malce nasmejal, no, v vsakem primeru prosta poskusa za to visokoraslo košarkarico, ki je sedaj pri 19 točkah, 16 je sicer njeno
poprečje. Če bo sedaj zadela, bo Partizan zaostajal samo še dve. To se je tudi zgodilo in iz sedmih točk Celjake sedaj branijo le še navaden koš prednosti. Anđela Delić prelepo je sedaj prodrla, tako da praktično ni bilo Partizanove obrambe. Iz desnice je žogo podala sebi v levico in zaključila s polaganjem. Tudi v slogu zelo izkušeni košarkari, čeprav šteje šele 20 let, kmalo bo sestro upihnila 21 svečk. Bojovič do Vidović, a potem poskus za tri strani Bojovič. Sodnik pa je sedaj označil, da se je žoga dotaknila traku, ki drži konstrukcijo drugo minuto odmora, v drugem polčasu pa je sedaj zahteval Damir Grgić. Sekund do konca četrtine. Torej, vse se bliža tistemu koncu. Možno je seveda, da bomo gledali tudi kakšen podaljšek ali dva. Seveda upamo nekako, da se tekma v prid Celjan konča po 40 minutah. Damir Grgić je tako kot njegov kolega na nasprotni strani porabil dve minuti odmora, ena mu torej še preostane. Celjska petorka pa ostaja nespremenjena. Odora Čido pa Anđela Delić, Zala Friškovec, Larisa Pucirk in Iva Slonšak. Celjskih pet za teh zaključnih 99 sekund. Nadaljevanje na nasprotni polovici. Malce dolgo je trajalo, da je žogo prejela Zala Friškovec, ki sedaj organizira domači napad. Preko Ivanke Matić je metala Zala Friškovec, skočila je od Račino, vendar žoga v roke nasprotnicam. Rada Vidović, Matić je bila dolgo v polju omejitve v raketi, pa ni prejela podaje. Sedaj pa ne, ni metala. Milica Mitrović na koncu, Matić pa skok Zale Friškovec. Tako je dvignila roko Olga Stepanović v znamenje, da priznava osebno napako. To je njena tretja. Zala Friškovec pa bo sedaj zaradi bonusa prosto metala. Oziroma, očito je sedaj šele bonus dosežen od Račidom na desno. Zala Friškovec, no, osebna napaka v napadu celjske Američanke. Medtem se je začela zadnja minuta. Gostujoči trener pa zahteva svojo zadnjo minuto odmora na tem srečanju oziroma v drugem polčasu. Še ena minuta odmora, potem še zadnjih 53 sekund. Celjanke vodijo za 4 točke s 65 proti Damir Grgić ima na razpolago še eno minuto odmora, 53 sekund do konca četrte četrtine. Med odmorom je bil upozorjen tudi uradni napovedovalec, naš sodelavec Mitja Knez, da ne sme spodbujati publike.
Tako da tudi komisar očitno razume slovensko, tako kot on tudi sodniki prihajajo iz sosednje Hrvaške. Sedaj pa žoga na nasprotni polovici za Partizan, ki zaostaja za 4 točke. Bojović izkoristila je blok svoje soigralke, prihitela Nikolino Deliča, potem zgrešila. Če bi sedaj Celjanke zadele, bi morebiti že vse odločile, pa je podaja do Odorva Čidom, potem šla z igrišča. Čeprav se je meni zdelo, da je to lahka žoga, pa je na koncu bilo drugače. Nekaj več kot pol minute sedaj za košarkarice iz glavnega mesta Srbije, da pridajo Celjankam povsem za pete. Bojović, potem Mitrović, osebna napaka nad Bojović, naredila jo je Larisa Ocvirk, to je njena tretja. Njena tretja, peta osebna napaka prejela za Friškovec. Prosto bo zaradi bonusa sedaj metala Miljana Bojović, 3 trojke na tem srečanju. To je sedaj njena 10. točka. Prosti meti Partizana, uspešni 3/4, tudi Celjanke podobno uspešne. No, drugi poskus pa je Bojović zgrešila, pa potem seveda tako je osebna napaka nad Ivo Slonšak, ki bo lahko vrnila sedaj, mogoče celo povišala domačo prednost. Iva je na tem srečanju oba prosta poskusa zadela. Skupno pa nocoj pri 14 točkah do svojega poprečja in manjkajo še 4, oziroma 4,7. Če smo že pri 4, plus 4 sedaj za Cinkarno. O drugem je bila tudi Iva neuspešna, tako kot prej gostujoča kapetanka, dve igralki na tleh, igra se med tem nadaljuje, Mitrović je metala za 3, skače Anđela Delić, potem pa osebna napaka Olge Stepanović, to je njena 4. Zelo ugoden podatek za Celjanke, pa seveda tudi ugoden podatek, da bo imela sedaj Anđela Delić 2 prosta poskusa. Če ni bila uspešna toliko danes Nikolina, pa je to nadomestila njena sestra dvojčica, ki je sedaj dosegla svojo 13. točko. Celjanke bodo v torek 31. oktobra, torej na dan reformacije, gostovale v Zagrebu pri Medveščaku. Celjanke so medtem povedle za 6 točk, iz teka se igralni čas za 3 točke v zadnjem trenutku. Rada Vidović, končna zmaga Celjank za 6 točk. Tretja v 4 tekmah ženske jadranske lige. Partizan je doživel prvi poraz. Celjanke so bile odlične v zadnji četrtini, pokazale, česa so sposobne in tako lahko strumno zrejo v svojo prihodnost. Iva Slonšak je dosegla 15 točk po 12, Larisa Ocvirk in Odorva Čidom. Pri gostjah je prednjačila Ivanka Matić z 20 točkami in 16 skoki. Kot že rečeno, Celjanke naslednjo tekmo igrajo v torek, in sicer v Zagrebu. Lahko noč iz dvorane gimnazije Celje Center.